Tokrat v občinskem informatorju. V Selnici ob Dravi poleti delajo na infrastrukturnih projektih. Šentviške igre po vzoru iger brez meja. V Lenartu se dogaja tudi poleti. 25 let velike otroške tombole v Vuzenici. Kulinarično-glasbeni večer v Lovrencu na Pohorju. Dan domoljubja in ura zgodovine v Vuzenici. V Vitomarcih veselo na tržnici projekta Poti podeželskih hiš. V Jarenini so imeli tradicionalno veliko gospojnico. V Vuzenici koncert Dejana Vunjaka in Brendijevih barab. Lepo pozdravljeni. Županja Selnice ob Dravi nam je zaupala, da je trenutno v teku več pomembnih projektov. Veseli jih, da postaje občina prijaznejša pešcem in da se naprej premika tudi pri projektu vrtca. Investicije občini Selnica ob Dravi poleti ne stagnirajo. Se veste, vedno se najde potrebna dela, nekaj je bilo načrtovano, nekaj pride tudi zaradi neurja, imamo skoraj da vsak teden, vsake 14 dni. Delamo pa investicijsko, smo zaključili asfaltiranje ene ceste v naši občini. Še vedno do konca avgusta bodo potekala dela za obnovo ceste v Bistrici, kjer se obnavlja torej tako cestišče kot dela nov kanalizacijski vod, obnavlja se vodovodno omrežje, nova javna razsvetljava, tudi internetno omrežje se bo pripravilo, tako da to se zaključuje. Veliko imajo tudi dela z dokumentacijo, saj želijo urediti pločnik, kjer je nujno potreben. In pa seveda veliko papirnega dela, kajti delamo aktivno na tem, da bi pripravili pohodno površino oziroma pločnik izmed Tuša do krožišča oziroma križišča za Veruše. To zahteva najprej odkup zemljišč, pripravo projektov, ampak upam, da nam bo uspelo ta eden izmed tudi najbolj nevarnih delov naše ceste, ki vodi torej skozi Selnico, ta G1-1, da bo dobila vsaj kakšnih 100 ali 200 metrov spet pohodne površine. Na občini se zavedajo, da je nujno potrebna tudi pridobitev za družine, ki jih v kraju ni malo, in sicer vrtec. Tako tudi naša druga velika investicija, torej vrtec, za katero ljudje kar naprej sprašujejo. Torej, potrebno je bilo najprej nakup zemljišč, potem pripraviti prostorske dokumente, vse projekte za gradbeno dovoljenje in sedaj pripravljamo vse projekte za izbiro izvajalca, da bi lahko gradil, in to traja torej leto, 2, skoraj da 3, tako da smo že torej mi na občinski upravi nestrpni in verjamem torej, da tudi ljudje komaj čakajo, da se bo verjetno začelo nekaj delati. Časovnica izgradnje vrtca se je žal malce zamaknila. Zdaj, glede na to, da smo izpadli iz torej prijave, da bi nam pomagala država, kajti nismo imeli gradbenega dovoljenja in se na ta razpis nismo mogli prijaviti, nam je zdaj en del torej finančnih sredstev še manjka, tako da zdaj aktivno iščemo. Zato ne verjamem, da bi se lahko v naslednjem šolskem letu otroci vrnili. Upajmo pa, da bomo začeli v naslednjem letu, v začetku leta pa vsaj z deli. To bi potem pomenilo, da bi v naslednjem letu pa potem šlo. Verjetno bo za določene investicije v letošnjem letu v občini potreben tudi rebalans proračuna. Čeprav v nekoliko manjšem številu kot nekoč so se na igrišču Svetega Vida v občini Vuzenica odvile tradicionalne šentviške igre. Gre za šaljive in duhovite igre, ki so narejene po vzoru iger brez meja. Ekipa pa lahko v eni izmed iger vloži džokerja, ki zbrano število točk podvoji. Preverimo, kako je bilo. V Vuzenici so se odvile tradicionalne šentviške igre. Tokrat so se pomerile 3 ekipe, ki so bile sestavljene iz 4 članov in džokera. Skupin je res najmanj doslej, pozna se, da lansko leto iger ni bilo in pa nekaj seveda k temu prispeva tudi vročina, pa seveda korona, ki je prestrašila ljudi in si preprosto ne upajo ven, drugače si tega ne znam razlagati. Udeleženci so se pomerili v 5 različnih zabavnih igrah. 5, bom rekla, zanimivih, malo športno obarvanih iger, spretnosti, iznajdljivosti in pa vesel bo tisti, ki bo imel malo športne sreče. Vse od metanja žogic na stojalo, prenos koruze s slamico, postavljanje pločevink, manjkalo ni niti čebule. Tekmovanje so zaključili z ruskim kegljanjem. Pomerili smo se že v veliko igrah. Naprimer, tukaj imamo eno, ko mečemo tenisko žogco z vrvjo vešalnika, zasukale gor. Največje izzive pa nam predstavlja tudi ruski bowling. Super vzdušje, škoda samo, da je preveč prireditev na en dan in se ne moreš biti tu in tam na istem mestu. Fajn zrihtajo te priprave, da vsakem čast, da se potrudijo.
Tekmovalci so nam zaupali, kaj je pomembno. Tekmovalni duh je bil zelo v redu, tako že par let zapored, sicer zadnje 2 leti nam je malo korona zagodila, ampak glavno, da smo spet se vrnili na svoje tirnice, pa da smo se borili, da je to za nami in glavno, da... Smeha ni manjkalo, čeprav na videz enostavne igre so se izkazale kot zelo zahtevne. Vsi udeleženci pa se veselijo ponovnega tekmovanja prihodnje leto. V občini Lenart se poleti odvija festival Lenart, kjer se najde nekaj za vsak okus. Prav posebej pa se v Lenartu veselijo 20. avgusta, ko bodo imeli v kraju prireditev umetnost rizlinga in gibanice. Več kot očitno se bo torej dobro jedlo in pilo, ter tega ne gre zamuditi. Podrobnosti pa v objavi. Lenart živi tudi poleti. Pestro je festivalsko vzdušje, kjer se najde za vse generacije nekaj. Veste, v Lenartu, bom rekel, nekako sistematično skrbimo čez celo leto tudi za prireditve, posebno pa še v poletnih mesecih, takrat pa imamo že več kot 10 let vsako poletje od konca šolskega leta pa do začetka šolskega leta v jeseni, tako imenovan Lenart, poletje v Lenartu. In takrat se zvrsti tam od 25 do 30 različnih prireditev. O dogodkih so občani dobro obveščeni. To izdamo seveda preko družbenih omrežij, pa tudi v tiskani obliki dobijo vsa gospodinjstva program in potem si vsak nekaj najde zase in se se udeležujejo teh raznih dogodkov. Najbolj pa se veselijo večera, kjer bodo uživali ob vrhunskih renskih in laških rizlingih različnih vinorodnih okolišev. Moram pa poudariti, da pa bo prihodnji petek 20. avgusta bomo pa imeli eno zelo lepo prireditev v sodelovanju in predvsem v njihovi organizaciji Društva vinogradnikov naših v Lenartu, prireditev, ki se imenuje Umetnost rizlinga in gibanice. Župan pravi, da najboljša je žlahtna kapljica iz njihovih koncev. Mi v Slovenskih Goricah imamo sama dobra vina in tukaj smo povabili, mislim, da preko 30 različnih vinogradnikov iz širšega območja, ne samo iz območja Slovenskih Goric, tudi iz drugih vinorodnih okolišev, da bodo svoje rizlinge tukaj predstavili. Naš aktiv kmečkih žena in deklet pa bo v živo pekel slovenjegoriško gibanico. Svoje čute bodo tisti večer razvajali tudi z umetnostjo. Seveda ne bo manjkalo tudi poskrbeli bomo tudi za kulturni del. Ta dan bo prišla Maja Kevc, ki bo imela koncert. Še dodatno za kulinariko bo pa poskrbela Štajerska hiša kulinarike. To bo en tak lep dogodek, ki se bo odvijal okrog cerkve svetega Lenarta, tukaj v samem centru mesta Lenart in na dvorišču stare osnovne šole. Poletne kulturne prireditve Lenart sicer potekajo v okviru operacije Polena za vse generacije, ki jo sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Po lanski prekinitvi zaradi epidemije so lahko v Vuzenici letos nadaljevali z dolgoletno tradicijo velike otroške tombole. Zaradi slabega vremena so jo pripravili v telovadnici, a dobra volja udeležencev je premagala tudi to. Otroci, ki so bili na tokratni veliki otroški tomboli, so bili čisto navdušeni, hkrati pa so upali, da bodo prav oni dobili glavno nagrado. Vsako leto, strastno. Zakaj pa prihajaš? Da dobim glavno nagrado. Vsako leto bolj, ko ne hodim, zakaj ne, s familijo sem dolgo cajta vodil. Zakaj pa je tako fajn tukaj na tomboli? Pa nam lahko na srečo dobiš, mogoče kakšna velika dobiš, nam kaj se nagradiš, nisem videl 3 leto. Drugače pa ja, enkrat smo že zmagali eno veliko nagrado. V bistvu ni slabo, pač živo je zelo in to mi je všeč. Letos gremo na zmago, ker je glavna nagrada dron. Župan je povedal, da je zadovoljen z organizacijo planinskega društva in hkrati, da upa, da bodo zadovoljni tudi otroci. Samo upam, da bodo tudi vsi tisti, ki računajo na dobre, lepe dobitke, tudi uresničili se svoje želje, kajti gre za otroke, ki pravzaprav pričakujejo najvišje nagrade, ampak verjamem, da so tisti, ki prihajajo na Vuzeniške dneve, skromni in s vsakim darilom, ki ga dobijo ob takšni otroški tomboli, tudi zadovoljni.
Veseli, da so lahko veliko otroško tombolo pripravili in tudi realizirali, so bili tudi člani in članice domačega planinskega društva. So enkratni, čeprav smo mogli prilagoditi vse z organizacijo, ampak enkratni občutki, da spet lahko to organiziramo, da razveselimo otroke, da je to druženje, ki je zelo pomembno za ljudi, ker druženje v bistvu rabimo. Pomembno jim je tudi, da se tradicija nadaljuje. Tradicionalnost je neka velika vrednota v bistvu. Če gledamo že od samega začetka v človeštvo, je to, da se neke tradicije ohranjajo skozi človeštvo, zelo pomembno. Z vidika nas samih, glede nas, tudi glede etničnosti in vsega tega, da prenašamo tudi znanje iz roda v rod. V bistvu to je tudi neka tradicija in to, da znamo skupiti skupaj tudi v takih malo težjih, omejitvenih v bistvu okoliščinah. Poleg nagrad je torej še precej bolj pomembno, da so lahko bili skupaj in si delili veselje. V Lovrencu na Pohorju se je v sklopu Jezernikovih dni odvil tudi zanimiv večer, kjer so obiskovalci lahko uživali v dobri hrani in glasbi. Več pa v prispevku. Kulinarično-glasbeni večer v sklopu Jezernikovih dnevov so popestrili domači glasbeniki in Neli Food Truck. Jaz sem ful pozitivno sprejela to, pa kak je pozitivno Lovrenčani, ne morem verjetno. Vsak dan je tu od 5 naprej, recimo jaz sem od 11 do 21 ure odprto, čez dan se tako odvija malce, kosila, eno in drugo, od 5 naprej pa večer je pa to noro, glavnem, ful sem zadovoljna. Na prireditvenem prostoru so se ljudje zelo zabavali. Pohvalili so tako hrano domačinke kot glasbenike. Zvečer pa je bilo bolj rokovsko, rock'n'roll barvano. Med nami je bila že tretjič skupina Teater Cafe. To so mladi, ampak zelo izkušeni glasbeniki. Vsi študenti glasbe, ki pa v prostem času preigravajo rock in rock'n'roll, kot sem že rekla. In zbralo se je kar veliko ljudi. Poskrbljeno je bilo za pijačo, za jedačo, ob upoštevanju vseh ukrepov. Lovrenčanka je 50 let star Tamov tovornjak spremenila v food truck. Prvič ga je predstavila pred dobrim mesecem dni na lovrenčkem prireditvenem prostoru. Septembra smo šli po tudi food truck oziroma stari tovornjak v Miklavž ob Dravskem polju. Bil je zarjavel, grd, še zdaj ni tako bi mogel biti. Glavnem, zaželela sem se, da bi ga imela. Vedno sem si zaželela, da bi imela neko tako malo gostilnico z domačimi pripravami, ampak ker smo vsi kulinariki v družini, gurmani, sem nekaj, zakaj ne bi, kar smo delali, se pravi hamburgerje, tortilje, vse iz interneta smo poskušali, bombetke, pa smo rekli, dajmo, probajmo. Smo ga kupili, delali 8 mesecev, mislim, da 8 mesecev, smo ga obdelovali, se pravi, po domače povedano, šmirkljali, kitali, to je bilo ogromno dela. Minulo soboto so tako Lovrenčani poplesavali ob dobri hrani in pijači. Priprave na dogodek so bile zahtevne, kot vse v tem času. Vsekakor, to so bila potrebna že mesečna dogovarjanja, preigravanja načrtov ABC, ampak sedaj nekako te razmere so še takšne, da nam to dopuščajo, kajti z naslednjim tednom bomo se že držali novih ukrepov, predvsem nošenja mask pri kulturnih prireditvah v zaprtih prostorih. Jezernikovi dnevi bodo trajali še vse do prihodnje sobote, ko se zaključujejo slavnostno sejo in koncertom Nike Zorjan. Že tradicionalna prireditev Dneva domoljubnosti se je minuli vikend odvila na Svetem Primožu. Pričela se je z uro zgodovine, letošnja gostja je bila Irena Mavrič-Žižek iz Muzeja narodne osvoboditve Maribor. Za soboto 14. avgusta bi lahko rekli, da je v Vuzenici potekala v znamenju domoljubja. Na Svetem Primožu na Pohorju je najprej potekala ura zgodovine, kjer so se udeleženci spominjali težkih zgodovinskih trenutkov. Ja, vedno imamo želje, da so vsaki prireditvi vključeni tudi mladi. Morda edini razlog, ki je, tukaj so šolske počitnice, mesec avgust, zaslužen dopust in zaradi tega tudi verjetno je eden izmed razlogov, da ni toliko mladih v takšnih dogodkih, kot je tudi ura zgodovine. Res po enem letu ponovno vuzeniški dnevi s pestrim programom in tudi dan, ki je namenjen domoljubju.
Torej, veteranske organizacije, društva vsako leto pripravljajo uro zgodovine. In v soboto dopoldne je Irena Mavrič-Žižek iz Muzeja narodne osvoboditve Maribor prisluhnila željam organizatorjev pri tematiki. Pravzaprav v omejenem času, ki ga je imela tudi opisala, pot zgodovine, predvsem Pohorja, Koroške regije, in seveda smo veseli, da lahko slišimo na takšnih urih zgodovine tudi preteklo zgodovino. Brez pretekle zgodovine tudi ni bilo sedanjega časa. Jaz sam rečem, in to verjetno se mora strinjati vsak z mano, da zgodovine se ne da izbrisati, se ne da pozabiti. Seveda pa moramo stremeti k temu in pomagati, da se bo ta zgodovina prenašala z roda v rod. Tematika ure zgodovine je bila Zidanškova brigada in partizanstvo na Pohorju in v Vuzenici. Poglejte, na obletnico padca Pohorskega bataljona 8. januarja 1944 so ta dan ustanovili v Svetem Primožu Pohorsko brigado, to se pravi Zidanškovo brigado, in sicer nekako je bila zadolžena, da je na tem širšem območju operirala in sicer napadale sovražnikove postojanke, potem komunikacije sovražnikov povzročala čim več, to se pravi škode, materialne tako škode. Seveda ne moramo našteti vseh teh operacij, teh akcij, ki jih je četa izvedla, poleg političnega, tega kulturnega dela, pa moram reči, da je v bistvu nekaj največji taki odmev je imela akcija in sicer napad na tale železniški most v Doliču 18. junija, in ki je seveda povzročal okupatorju velik materialno škodo in nekako imela tudi velik odmev med samim tako prebivalstvom. Na vuzeniški občini se trudijo zgodovino približati mlajši generaciji tudi sicer. Zdaj to uro zgodovine že kar nekaj let uspešno, razen lansko leto, ko nam je odpadla, vodimo in mislim, da udeležba je zadovoljiva. Tudi številčno letos, ne glede na ukrepe, kar lepa navzočnost. Seveda bi si želeli tudi malo več mladih, ker pravzaprav je ta ura zgodovina predvsem namenjena njim. Seveda smo letos že tudi nekaj drugih takih prireditev imeli, posebej ob 30-letnici samostojnosti Slovenije, ko smo podobno razstavo, kot imamo tudi danes tukaj v tem vaškem domu, pripravili v Vuzenici, predtem tudi na mejnem prehodu Radelj, in tako pač skušamo to zgodovino nekako predstavljati mladim. Takšni dogodki so odlična priložnost, da spominje na osamosvojitveno vojno obudijo tudi ostali obiskovalci. V Vitomarcih, tako na Hrgovi domačiji, kot tudi nedaleč stran pri cerkvi, so imeli prireditve v okviru projekta Poti podeželskih hiš. Odprli so Hrgovo domačijo za obiskovalce, na tržnici pa so bili ponudniki domače obrti iz Slovenskih goric. V Vitomarcih so odprli vrata stare Hrgove domačije, ki so jo pred časom obnovili in v njej uredili tudi muzej. In naša Hrgova domačija je tudi ena izmed starejših in lepše ohranjenih in smo izpolnili vse pogoje, da z nami sodelujejo in da priredimo tu en dogodek, da se malo še neke stvari nakupijo in uredijo. Hkrati pa imamo tudi danes še tržnico pri cerkvi svetega Andraža, kjer smo vključeni v projekt na tržnico z oltarjem in kjer potem vse občine v Slovenskih goricah, oziroma vsi ponudniki iz Slovenskih goric. In kdo vse lahko pravzaprav sodeluje na tržnici, ki se bo selila iz ene občine v drugo? Lahko se pridružijo in ponudijo svoje izdelke katerikoli obrtniki, od pivovarjev do vinarjev. Danes imamo na tržnici tam med, zelišča, imamo vina, imamo trsnice, imamo testenine, vsega svašta različnega. Tako da so vsi lepo vabljeni. Ta tržnica, ki pa danes tam, pa Boreonska, se bo selila med občinami in so naši lahko pridejo druge občine na tržnico in drugi pridejo sem in se skušamo povezati, spodbujamo lokalno, ampak ne samo občinsko, ampak da se občine začnejo povezovati malo bolj in mislim, da to prinese k uspehu vseh nas. Tako so tokrat na tržnici obiskovalci lahko našli različne izdelke iz zelišč. Sicer sem začela z zeliščnimi čaji, mešanimi in enostavnimi, potem so to začimbe, zeliščna sol. Kasneje sem začela še ustvarjati kozmetične izdelke, mila, mazila in pa mazilo za ustnice, rožna solna kopel, raste doma vrtnica damaščanka, potem so še žakeljčki oziroma blazinice iz sivke in vrtnice,
Sladkor, zeliščni sladkor, zanimiva zadeva. Potem so tu zeliščni keksi, tokrat s poprovo meto in pa oziroma sadni siri. To je že tradicionalna zadeva naših babic predrimskih časov, sranki sadni v obliki enih takih sadnih bombončkov. Za tiste, ki imajo radi testenine, pa je bila naslednja stojnica, kjer so imeli različne testenine poleg domačih jušnih rezancev. Široke rezance, špagete, krpice, svedrčke, potem pirine testenine delam brez jajc, potem ajdove testenine brez glutenske. Novi izdelek moj pa je ribana kaša s korenjem. Tokrat so imeli na stojnicah tudi suho robo iz Svete Trojice v Slovenskih Goricah. Delamo že od leta 1993, 5 programov imamo, delamo 3 družine, ker jednostavno to ni šans. Delamo od najmanjših žlic, kuhlje, vilce, skratka kuhinjsko galanterijo in vse vrste orodja. Polje, vrt, travni gozd, to se pravi motke, krampe, lopata, kladivo, cepine, loparje, mesarske mize, čoke, lestve in še in še. Zanimive izdelke pa je imel tudi Robert Ferlinc, prav tako iz Svete Trojice. Od lesenega nakita do lesenih kravat. Vse izdelujemo iz lesa v domače delavnice. Ideja nastala preprosto iz lesenih kravat, potem so prišli še zraven metuljčki, leseni uhani, prstani, škatlice za otroške zobke, tako da ponudba se širi. Pa, mogoče poveste kako posebno zanimivost glede te kravate, ker je res tako nenavadna, kako se izdeluje? Zdaj, zanimivo je predvsem to, kravata je nastala, ker je moj oče začel delati kravate, kot je delajo vsi, recimo iz usnja, se pravi zadnja je podloga usnja, spredaj pa les. Na kar smo prišli na idejo, da usnje ni potrebno in se lahko stvar naredi tudi prilagodljiva brez usnja. In takrat pride tudi lahko do teh izrezov, se vidi srajca skozi in stvar izgleda malo drugače, kot pa tista cela lesena kravata. Vse to in še mnogo več pa se bo torej lahko videlo tudi na naslednji tržnici, ki jo bodo pripravili v eni od občin Slovenskih Goric. Na Marijin praznik so Jerenini pripravili veliko gostojnico. Pravzaprav so imeli prireditve že ves teden, a prav v nedeljo je bila osrednja prireditev na obnovljenem trgu ob cerkvi. Na Marijin praznik je bila najprej v Jerenini maša, ki je bila dobro obiskana. Nato pa je sledil še drugi del s proslavo, glasbo in pogostitvijo. Vsi krajani in društva se nekako organiziramo in potem vsako društvo nekaj pripravi. Recimo našo društvo turistično pečemo langoše, imamo tudi vinsko ponudbo, ker Jerenina, kot veste, je znana zelo po vrhunskih vinih. In seveda vsi naši vinogradniki se tu najraje predstavijo z svojimi buteljčnimi vini in tako da je tu potem pestra izbira. In če se sprašujete, kaj so langaši, vam lahko posredujemo razlago. To je taka dietna hrana, ko imajo vsi radi, mislim, je sicer od cvrta, krušne moke, navadnega jogurta, jajc, suhega kvasa, to je to. Pa se stepe, pa shajati mora, ne? Ko shaja, zdaj pa tam peče, ena pa peče. In to je, imajo zelo radi, ker gre fajn malo piti, mislim, da kaj zraven popiješ, ne? V Jerenino pa so na veliko gostojnico prišli tako domačini, kot tudi romarji od blizu in daleč. Prositev samo, nič druga, ne? Ker pač kak živimo, ne? Malo tak, malo drugače, ne? Velik praznik, lep dan, vse lepo. Mi vsako leto gremo samo, to reče veliki šmarn, mi smo s Koroške, velika gostojnica, pa mala gostojnica, vete. To je zelo lep praznik in škoda, da imajo tako cesto zaprto, bi morala biti bolj odprta, tudi gostilni pa pričakujemo, da bodo kaj zaigral tudi. In res so tudi zaigrali in zapeli, tako da so ljudje uživali. So pa ob veliki gostojnici imeli v Jerenini tudi pomemben obisk iz Libelič, kjer imajo kostnico prav tako kot v Jerenini. Jaz sem bil prijetno presenečen, ko sem izvedel za to povabilo, pa za to prireditev, da se bomo srečevali predstavniki krajev, kjer pač še obstojajo te 3 kostnice, ki so na Slovenskem. In danes je prvič, tako da res smo počaščeni, da smo bili povabljeni. Zdaj, samo sodelovanje pa mislim, da bo zelo dobro, zato ker najbrž, da smo vsi krajani, kjer imamo te kostnice, ponosni na svojo zgodovino, pa na svojo kulturno dediščino, ker mi, ko predstavljamo v našem kraju naše posebnosti, naše znamenitosti, ena izmed teh je tudi kostnica,
Vedno povemo gostom, da obstajajo samo 3, ena v Slovenskih goricah v Jarenini in ena v Mokronogu na Dolenjskem. In po uradnem protokolarnem delu so tudi gostje uživali v sproščenem vzdušju v Jarenini, kjer je ponovno zaživela tudi gostilna pod Cesarsko lipo. V petek zvečer je zbrane na prireditvenem prostoru v Vuzenici na noge dvignil Dejan Vunjak s svojimi hiti. Več pa v prispevku. V sklopu Vuzeniških dni niso pozabili niti na večerne dogodke. Organizirali so namreč več različnih koncertov. Predvsem mlade je navdušil Dejan Vunjak. Kar gledam, da se ljudje že lepo nabirajo, mislim, da mi je meni zelo všeč. Ambient je fantastičen, ljudje, kakor vidim, so za stvar, organizator je vrhunski. Moram tudi povedati, da smo že hamburgerje jedli od Snacksboxa in je vrhunski. Na pesem njegovega očeta Brandija Ona sanja Pariz so se v hipu zavrteli tudi v Vuzenici. Kakšno pa je bilo letošnje poletje za Dejana Vunjaka? Poletje je bilo zelo delavno, moram potrkati. Bilo je fajn, veliko smo spet predelali Slovenije, veliko ljudi smo spet spravili v dobro voljo. To je tisto, kar jaz rad delam. No? In moram reči, da ko so se prireditve nazaj začele, sem spoznal in sem si še enkrat potrdil, da to, kar delam, res delam rad. Prepričani smo lahko, da se bo Vunjak z Brandijevimi barabami na Koroško še vrnil. Toliko za nocoj oddajo Občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Danes v sredo ob 20. uri bo v sklopu Jezernikovih dnevov na ogled predstava Gaja Šarestant. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbReport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.